InnoRenew je raziskovalna zgodba Republike Slovenije v svetovnem evropskem merilu. Nimamo takšne raziskovalne institucije in tudi ni je še na obzorju. Zato tlakujemo pravzaprav eno veliko, veliko prepoznavnost raziskovalnega dela tega našega znanja v naši državi v tujini. Na koncu koncev se to odraža že samim dejstvom, da sedaj, ko InnoRenew po 6 letih in pol tako zelo uspešno deluje, deluje s tako velikim odstotkom tudi tujih raziskovalcev. In to iz izjemno, izjemno uglednih držav in pa raziskovalnih institucij ter univerz. Z mirno vestjo lahko rečem, da InnoRenew s svojim delom, svojo vizijo presega tisto, kar ta trenutek zmore neka splošna slovenska kultura raziskovanja. Tlakuje nam pot vnaprej in verjamem in si želim, da jo bomo vsi znali spremljati in se učiti iz dobrih praks tega, kar InnoRenew prinaša seboj, iz preteklih izkušenj, predvsem pa tudi iz vseh teh novih prebojov, ki so še pred njimi. Vem in poznam ekipo, ni nas strah, zanesljivo bo ta pot do uspeha še boljša, še trdnejša in še širša sedaj na teh podlagah, ki so jih že zgradili. Čestitke še enkrat in vse dobro, srečno še naprej.